Reza smo imeli neke želje in predloge glede tem. Rekli smo, ena od pomembnih tem je lenoba kot gonilo napredka, druga je neznanje kot nasilje, kar sem videla v predstavi od Oliverja Frljića, Bratje Karamazovi. Mi smo to našim pripovedovalcem povedali in položili na srce, kako sta te dva predloga vplivali na pripovedovanje, bomo pa videli sedaj. Kot veste, gre za zgodbe, ki še niso bile napisane in povedane, tako da imamo svoj vrstno premiero. In prvo na vrsti bom skoraj novomeščanka, zihar po literarnem naslovu, malo tudi po družini, Naša Jedrt Maležič. Pisateljica in prevajalka, napisala je kar nekaj knjig, tudi fantastične kratke zgodbe, Težko mentalci, ki je bila pri nas v nominaciji za najboljšo zbirko kratkih zgodb. Pri nas pa je objavila do zdaj dve knjigi, Napol morilke in Krisci krosci. Pa še kakšen roman prej, ampak ni bil naš, ne? Tako da nič hudega. Kar se mene tiče, je moja soimenjakinja, Jedrt Maležič, ena bolj pronicljivih, predvsem pa neskončno duhovitih pisateljic in oseb. Draga Jedrt, odr je tvoj. Zdravo, hvala za povabilo. Jaz se držim tega, da ta zgodba še ni bila nikoli napisana. Napisana pa ni bila še nikoli zaradi tega, ker čeprav je cela od začetka do konca popolnoma resnična, se mi je vedno nekako zdel, da ljudje ne bi verjeli, da enostavno ni prepričljiva, ker je pač toliko za lase privlečen, da včasih je resničnost bolj čudaška od literature. Tako da bom kar začela pred 25 leti, ko so bili telefoni neumni in mi pametni, rečemo, sem prodala ta državni ta certifikat, ne vem, če se spomnite, upam, da se spomnite, no, ker ne vem točno, kako se temu reče, prodala certifikat in sem si zamislila, da bi šla v dveh mesecih na neko malo večje potovanje sama. In sicer sem si izbrala Indijo, pa Kitajsko. Indijo zato, ker sem želela, ne vem, pač nekak mediterati, iskati, ne vem, kakšno duhovno pot in tako naprej. Po možnosti se zgubiti, se najdati in vse te floskule. Potem sem imela pa plan, to je bilo delo, to je bil delovni del. Potem sem imela pa plan leteti, oziroma sem si kar kupila karto, no, ker sem imela vsta denar od certifikata. Sem pa letela, v planu je bilo z Ethiopian Airlines iz Indije po mesecu pa pol tega dela in strašnega naprezanja. Verjetno ste uganili, da sem zbrala temu lenoba kot gonilo napredka, to sem pozabila povedati. V glavnem na Kitajsko, kjer sta študirali dve moji dobri prijateljci in tam pa pač se bom udajala hedonističnim pač užitkarjenjem in tako. No, prijateljca, po tem mesecu naprezanja in duhovnih prizadevanj v Indiji, mi je prijateljca Alja, ki je živela na Kitajskem, seveda v Pekingu, mi je rekla, no, daj, ko pa prideš, daj, te bom pa prišla iskati na letališče, ker verjetno ne bo šlo to v Pekingu, kako bi se znašla, pa pač ne govoriš, jaz ne znam kitajsko. In tako naprej. In sem se rekla, ne, jaz sem vsa prosvetljena tam v Indiji in sem rekla, ne, bom jaz tako v svojo intuicijo, pa tako bom te našla. In takrat sem šla pol v ta cyber kafe, ker seveda še nisem imela interneta, nikjer, niti računalnika bliz, ne, niti na telefonu, jasno, da ne. Sem šla v cyber kafe in mi je ona lepo v kitajskih pismenkah poslala svoj naslov. Razumela, mislim, seveda nisem vedela, nisem imela pojma, kaj piše. Sam slučajno mi je skočil v oči, da je bila zadnja beseda tega njenega naslova Udavkov. Nisem si zapomnila, takrat nisem vedela, kaj to je, ne, pač del naslova, ampak ta beseda je pomembna za to zgodbo. Skratka, jaz sem njej rekla, da ne, da je že v redu, čisto sem jo kategorično zavrnila, da bi me prišla iskati na letališče. Nisem ji niti povedala, kdaj točno preletim, ker se mi ni dal, ne, lenoba, pač moja materialna lenoba, nekako, ko bi rekla, ker duhovno sem bila seveda strašno prizadevna.
Nisem vedela točno, kdaj priletim, karte se mi ni dal za iska zaradi tega, ker bom jaz to že, bom prišla iz New Delhija v Peking in bom jaz to vse našla, Shiva Shakti me bosta vodila in tako naprej. In skratka, priletim med letom iz New Delhija v Peking, sem pa ves čas na svoji stari Nokii, ki ima sicer zelo dobro baterijo, ampak se ne toliko. Ves čas poslušala muziko in pač se strašno veselila tega, da bom končno jedla meso, da bom končno kadila cigarete, da bom končno pila alkohol in tako naprej. Ko sem priletela v Peking, je baterija moje stare Nokije seveda žalostno zamrla. Skratka, pridem na letališče, povsod same pismenke. Zdaj, v Indiji so vsi znali angleški, tukaj nihče, ker sem se pač poskušala navezati nekak, mislim pač, jaz ko potujem, zelo rada sprašujem ljudi, slabo berem zemljevide, tako da pač se rada tudi pogovarjam, ne, pa tudi mi kdo včasih kaj več pomaga, kakor bi načeloma moral, ne. Sem se strašno zanašala na to, ne. Ampak, če so v Indiji te ogovarjajo po cesti, ki ti hočejo recimo kaj prodati, madam, I give you good price, pa to ne, tle pa že tako je chip lady, ne. Tako pa kar malo kulturna razlika, chip lady, čeprav je pač pomen je seveda isti, ampak jaz sem se počutila tako nekak chip. Pač nisem znala jezika, nisem nič vedela, kaj piše, nekak poslikca sem se znašla, da sem prišla do neke podzemne te nekak čakalnice za taksije. Ker druge izbire tako nisem imela, ker na podzemni bi pač seveda, ne vem, neznano kam odblodila. V glavnem se usedem v ta prvi taksi, voznik je bil strašno zgovoren, ni znal besedici angleško, ampak strašno zgovoren, skos me je nekaj pač nagovarjal, spraševal in jaz dojamem, ja seveda, ne, jaz moram povedati, kam grem, ne. Iščem on listek zmečkan, nekje sem ga imela v svojem svinskem ruzaku, ker sem ga pol morala dati v prtljažnik in tako naprej. Brez besed sva se nekako zmenila, da se jaz usedem v taksi in pol rečem edino, kar sem sploh imela v tisti situaciji in sem rekla, Woodalkov. In on, Woodalkov, super, super, ne. Mislim, meni se je zdel super, se je pol se izkazali, da pač sem, da je to ena ogromna, tok velika četrt, kot kar približen Ljubljana, ne. On spelje in pelje seveda tisto, ne vem, slabo uro do mesta, na kar, pa skozi govori, ne, jaz sem skozi, se mi je zdel, da sem malo v težavah, razmišljala sem kaj ne na film telefon, da bi lahko saj poklicala domov, da bi mi pogledali mail, da bi nekak, ne vem, prišla jaz do tega naslova, listka nisem imela, listek sem zgubila, listek je šel neznano kam, naslova ni bilo. V glavnem, ta taksist mi pa ni dal miru, pa je skozi nekaj, pač meni se je zelo očitno, da me sprašuje, ne, pač tako nekak, da mi razkazuje neke stavbe tam v krog in da me sprašuje in da skozi hoče nekaj od mene. Jaz sem skozi ponavljala sam I don't understand in on pač kot kaže ni razumel, da jaz ne razumem in jaz nisem razumela, kaj mi govori in kaj bi on rad, da razumem in skratka, cela zmešnava. Na kar začne vstal prvič avto in jaz kojo, zdaj me bo ven fuknul, ne. Smo nekak na obronkih mesta, tam je ima dost, ne. In skoč ven in praša neke ulične prodajalce neki, ne, in pride nazaj, zdaj vem, ne, kao, mislim, tako sem se jaz razlagala in voz naprej. Skratka, super, jaz sem imela občutek, da sem v strašno dobrih rokah. To se je ponovilo tako, ne vem, 7-8-krat, na kar on ponosno, se mi je zdelo očitno, tako pač prav, no, wow, mi pokaže en tak most železnice in pač neka tabla s pismenkami, gor jaz še vedno nimam pojma, kje sem, nimam pojma, kaj sploh mi kaže. In pa reče, Woodalkov. In jaz tako, shit, to je postaja podzemne, mislim pač te nadzemne železnice. Jaz pa še vedno ne vem, kje sem. In me je začela hvatati panika in sem sam odkimavala, da ne grem ven, da ne grem ven, da bi se ostala v tem njegovem taksiju, dokler me on ne pripele nekam. Nisem imela pa nič denarja, ker sem pač tist certifikat uspešno oddelala v Indiji. Ne. Jaz sem tam zamrznila v bistvu v tistem njegovem taksiju in
On tudi ni vedel, kaj točno z mano, bil pa še vedno zelo zgovoren. To pač ves čas v zadju njegove žlobodranje, to pač skos. Ne. Nisem mogla razmišljati, na kar se zgodi neizbežno, nekak prebremza na robu ob pločniku, me začne malo udrivati ven, ne, pa gre, odpre mi vrata, me cuka ven, in jaz ne, pač vsa zamrznena in pol iz prtlažnika vzame moj usran pač na hrbtnik s palko in ga flikne na pločnik in ne, prosim, vozi, ne morem ti več pomagati, tako sem si razložila ta dialog in jaz pač njemu plačam v neki, na neki točki in ostanem tam sama s svojim usranim ruzakom. In pa vidim ono spalko in rečem, aha, ja, to je pa super ideja, jaz sem šla nekam spat. Ne? Če pač kaj mi pa bo se, kdo pa, mislim, če sem spala tudi zgodba za kdaj drugič, ampak na Šanzelize, bom spala pa še v Pekingu, ne, 30-milijonskem Pekingu, kako ne bi našla jaz te svoje prijateljice, če imam pa vodstvo Šive in Šaktija, ne. Skratka, Šive in Šakti, pardon. V glavnem, jaz tisto spalko, ki mi je bila celo razodetje, popakiram, in skušam najdeti v tem udavkov neko zamisel, da sem si zelo, zelo dober, bilo je pa malo slabše izvedljivo, ker je bilo ogromno ljudi povsod, ne, pač pohan biciklistov, pohan pešcov, pač zelo živahno večerno življenje, je pa se še kar tako rapidno temnilo, ne, tako da sem jaz v bistvu si zamislila, da bi našla neko tako, mogoče tudi malo zanikrno ulico, da bi me pripeljala do nekega parkca, ali kaj jaz vem, tam parkca nisem našla, ne vem, tudi pol, ne. Ampak naletela pa sem, hodila sem v krog, se pač sprehajala kot kura brez glave in gruntala, kje bi si odpočila, da jaz lahko malo, ne vem, po svoje zamediteram, da zgruntam, kje bi našla cyberkafe, da si malo odpočijem in tako naprej. Skratka, blodim po tem udavkov in na koncu najdem en hutong, to osko uličico, kjer so ponavadi pač te bloki zelo, zelo, zelo naseljeni. Jaz rečem, da bom šla tle do konca, pa na nekih štengah ali nekje sem malo usedla pa odmarala. Zavijem, hodam in jaz tako, ja, super, tle še več ljudi, vedno več ljudi je tle, ne, tako pač zelo sem bila tesnobna že, na kar se zabijem dobesedno v blok in sem zašla v slepo ulico. Dojamem, da sem zašla v slepo ulico, pa sem je pa utrgal, ne vem zakaj točno, ampak jaz sem začela preklinjati v slovenščini, ruzak sem zabrisala na tla in sem rekla, pa jebem ti Boga, Alja, kam me to peleš? In takrat je Alja, moja prijateljica, ki je živela v Pekingu, odprla okno točno nad mano in rekla, jedrt, kaj pa ti tukaj. Tako da, jaz ne vem, če bi tega taksista lahko nekako nagradil z neko Nobelovo ali ne vem čem. Mislim, to genialno me še noben ni nikoli dostavil do cilja. Ne? To nekako, tako sem si zamislila, vsak mu prvoščam tak za vodnika ali kaj jaz vem. Moja zgodba. Hvala. Samo kot stisnjena. Naslednja na vrsti je Selma Skenderović. Selma Skenderović se mi zdi, da je nekdo, na oseba, ustvarjalka, na katero moramo biti zelo pozorni. Začela je pisati pri 9 letih. Pisala je pesmi, zdaj piše še kje več kot pesmi, to članke na Vrapcu, Narhistu in še kje, predvsem pa je napisala zbirko kratkih zgodb, Zakaj močiš, Hava. To je nekaj tako dobro napisanega, tako pretresljivega in nam o teh razlikah med nami da na en tak subtilen način veliko zamisliti. Tako da zapomnite se ime, Selma Skenderović, vabljena na odr. Jaz bom v bistvu nadaljevala tam, kjer sta ostala Velibor in Ivana, ker imam tudi jaz priseljensko izkušnjo, sem tudi jaz slovenska pisateljica.
Kar je zanimivo pri tem, je, da je moja priseljenska izkušnja zelo podobna Veliborjevi, čeprav je mogoče njih 40 let starejši od mene. Zdaj, zadnje čase so me pretresle te stvari, ki so se zgodile v Bosni. Verjetno vas je večina slišala ali pa brala o Nizami, ki jo je bivši partner pretepel in potem umoril pred 12 tisoči gledalci. Podobna usoda je potem doletela tudi Tahiro. Zdaj mislim, da pred nekaj dnevi je moški v Sremski Mitrovici v Srbiji poskušal svoji bivši ženi odgrizniti del obraza, ker lahko, ker ima z njo dva otroka, to je sam rekel. Vedno, ko se zgodi kaj takega in ko potem berem, kar so v Sloveniji objavili o muslimanih, torej samo slabe novice in potem komentarje Slovencev, se oni so vsi taki, kaj lahko pričakuješ od musličev, me nekako stisne v želodcu v bistvu, ker se to dogaja na vsakodnevnem nivoju. Naprimer, ko vidim, da neka trgovka gleda tako po strani nekega starca, ker se kljub temu, da živi v Sloveniji že 50 let, z njo pogovarja v bosanščini. Nazadnje se mi je to prav vtisnilo v spomin na znanstveni konferenci na ZRC-ju, na kateri sem tudi sama sodelovala, ker so sami doktori znanosti in doktorice znanosti na koncu posveta prišli do sklepa, da bi morali tujci in tujke narediti nekaj sebe, ko pride v Slovenijo. Skratka, se nekako dokazati in biti v bistvu nadpovprečni, da se lahko primerjajo s povprečnimi Slovenci. Zdaj, to se mi vedno zdi nepravično, ker mislim, da imate Slovenci veliko prednost pred nami. Da se vrnem na prve dogodke. Seveda se mi niti eno od teh dogodkov ne bi zdel bolj ali manj srhljiv, če bi storilci ne bili muslimani, ampak vsaj ne bi potrebovali tega, da smo vsi muslimani neizobraženi nazadnjaški ekstremisti. Po drugi strani pa me nekako take stvari vedno še posebej prizadenejo oziroma se me dotaknejo, ker se zavedam, da me je Slovenija na nek način obvarovala pred takšno ali podobno usodo. Konec julija sem šla s svojimi starši dol, k svojim. Ko rečem dol, mislim na Črnogoro in Kosovo. Ko rečem k svojim, mislim na dedka po četovi strani in mamino družino. Že neki let se izogibamo tem odhodom dol poleti, enostavno zaradi vročine in ker so tolikšne kolone na mejah, da se sploh ne splača čakati. Ampak to leto nismo se mogli izogniti odhodu, ker sem imela predstavitev svojega prvenca v Petnici. In takoj, ko smo prišli, me je pričakalo prvo presenečenje, ker se naše ulice, kot je še vedno pravi moja mama, nisem spomnila. V bistvu nisem jo skoraj prepoznala. Stranci so si tam zdaj zgradili ogromne hiše, take lepe, z barvitimi fasadami. Drugje v bistvu zaslužijo dovolj, da si lahko dol privoščijo, karkoli jim pade na pamet, ampak po drugi strani drugje tudi životarijo in varčujejo. Iz bošnjačke stranke jim vsake volitve obljubljajo, da bodo dali ulico asfaltirati v zameno za njihove glasove. Mi iz Slovenije pa veljamo tako za slabo situirane strance. Recimo moji starši so si z dvema kreditoma komaj kupili stanovanje. Ampak tudi mi smo dobili take simpatične kemike, na katerih piše bošnjačka stranka Kosova. Ne vem, če vidite tukaj. Evo, to je moj. Sem ga prinesla danes. Prej je Velibor rekel, da se tujci ne morejo nikamor vrniti. Meni se pa bolj zdi, da mi imamo to smolo, da v bistvu nismo nikjer doma, niti tu, niti tam. In prej sem rekla, da me je Slovenija na nek način obvarovala pred določenimi stvarmi. Mislim predvsem na to, da sem v Sloveniji daleč od tega nekega stereotipnega življenja, ki ga dol živijo ženske. Iskreno, neki let nazaj sem se še veselila tem odhodom dol, ker vseeno to so moji sorodniki, moja družina, ampak zadnje čase so nekako razlike med mano in njimi tako zelo velike, da ne vem, včasih sploh ne najdemo tem za pogovor. Stara sem 22 let, že neki let, ko pridem dol, me pričakajo z vprašanjem, kdaj se bom poročila, če se bom kmalu poročila. 16-letnice mi v bistvu govorijo o svojih sošolkah, ki so že poročene. Na srečo, moja mama me vedno prekine, preden kaj rečem in potem gre pogovor v drug smer. Ampak ja, življenje dol je v bistvu zelo drugačno od življenja tukaj in naše ženske so zelo drugačne od Slovenk. Naprimer,
ko pride mož, svak, ne vem, tast v sobo, vse ženske vstanejo, ko pridejo obiski, moški vodijo glavni pogovor, ženske se med sabo pogovarjajo tišje, predvsem recimo o otrocih, receptih, drugih ženskah in njihovih otrocih, receptih. In pri tem moja mama ponavadi sedi na tleh ali na tabureju, ker je tako ali tako večino časa na nogah in za njo druge ni prostora. Da bi spregovorila o politiki, se v bistvu ne spodobi, tekočih zadev ne spremljajo, predvsem zaradi tega, ker je na albanski televiziji malo bošnjaških programov. Srbski, bosanski in drugi pa v bistvu poročajo o dogodkih v Srbiji, Bosni in drugod, ki se njih ne dotikajo. In potem je v bistvu služba moje mame neka popestritev takih pogovorov, govorim o svojih sodelavkah, ne vem, o meni, da je včasih težko, da pri nas ni vse tako, kot si oni predstavljajo. Zakaj je to zanimivo? Zaradi tega, ker oni dol, večina njih sploh ne dela in se preživljajo v bistvu s tistem, kar si sami pridelajo. Zdaj recimo denar za drva dobijo od kakšnih starcev, ki dobivajo pokojnino in potem ne morejo sami pokositi trave ali pa spravljati se na... Potem seveda so tu tudi stranci, torej mi, ki recimo gradijo hišo, prenavljajo hišo, ki tak jim dajo malo več, kot bi si zaslužili. Ne vem, nekateri oddelajo sezonu v Nemčiji in tako naprej. Ampak kar je tu zanimivo je to, da oni sploh ne skrbijo okrog načrtov, urnikov, programov in se ne zavedajo, kaj pomeni, da moraš recimo v 6 urah nekaj narediti, biti tam in tam in tako naprej. Ampak vseeno so tako zelo samozavestni in se počutijo poklicani, da delijo nasvete o, ne vem, o tem, kako se piše seminarska naloga, kako se pravilno učiti, kje opravljati prakso. In potem se malo počutim izobčeno iz tega in zato se ponavadi usedem nekje blizu vrat, da se lahko samo izmuznem iz dnevne sobe. Večino časa odgovarjam na vprašanja. Dobro sem ti, jeste, završavam fakultet, ne, nije mi još vrijeme za udaju in tako naprej. Potem recimo prinesem kakšen sok iz hladilnika, odnesem umazane kozarce in skodelice z mize in potem na koncu se postavim v nek hod hodnika in pozdravim goste. Ampak to leto sem pa šla dol v drugačni vlogi kot ponavadi in sicer kot pisateljica, ampak ne kot kakršnakoli pisateljica, ker sem napisala knjigo o muslimanih, tujstvu, o nas. Ne morete si predstavljati, koliko nasvetov sem dobila od ljudi, ki je sploh niso prebrali. O tem, kaj moram povedati na predstavitvi, kako se moram obleči, kaj moram poudariti in tako naprej. Zdaj, seveda, sem bila zelo živčna pred predstavitvijo zaradi tega, ker so prišli moji sorodniki, ki me niso videli tako enih 5-6 let. V bistvu so se me one spomnili kot otroka. Ampak niti predstavitev ni minila brez teh nekih ženskih tem. Recimo v Petnici, to je na severu Črne gore v bistvu, in blizu Petnice je vas Trpezi, kjer se je rodil prvi Skenderović. To je moj daljni pra prednik. In potem je stric razlagal, seveda so razlagali vse mogoče zgodbe, kako sta z mojim očetom vsako poletje prihajala k svojemu detku, mojemu pradetku pomagati in tako naprej. In potem je seveda naneslo tudi na to, kaj pomeni biti črnogorska snaha, zdaj ne vem, če to kdo je črnogorec ali ne. Potem so rekli, ja, da je črnogorska snaha bilo v redu biti, edino če si rodila vsaj enega sina. Recimo moja nona jih je rodila 4, ampak niti en ni ostal v Črni gori. Glede same predstavitve se res ne morem pritoževati, kar je res. Je res. Dvorana je bila polna, tudi moderator se je dobro pripravil, kar nekaj knjig smo prodali. Seveda je drugače, če imaš moderatorja, ki pozna vse tvoje sorodnike in jih naslavlja v publiki. Ampak vseeno sem res komaj čakala, da se konča, ker je vmes moderator rekel neki in sicer, da si sam ne bi upal izdati take knjige, če bi bil na mojem mestu v Sloveniji.
In potem sem seveda razmišljala o tem, ker sem že veliko krat pred tem razmišljala o tem, ker je eden od komentarjev, ki jih dobim od tujcev na mojo knjigo, da sem preveč kritizirala Slovence in da ne bi smela. Ne? In potem se mi nekako zdelo, da sem na boljšem od tistih ljudi dol, že samo zaradi tega, ker ne živim dol. In vedno, ko pomislim, da so ne vem, nekulturni, primitivni, neizobraženi, se počutim slabo, ker vem, da enostavno niso imeli istih možnosti kot jaz in da je dol se nekako še bolj zavedam, da je zelo pomembno, kje si se rodil, v kakšni družini, kako si bil vzgajan. Ampak potem se pa enostavno sprašujem, kaj bi bil sploh pravi način nekako izstopiti iz tega začaranega kroga in ne ponavljati napak, ki so jih delali tvoji starši in stari starši. In potem se mi nekako zdi, da mogoče nisem obrala prave poti, ker z eno knjigo ne bom rešila sveta. Ampak potem recimo slišim neko sosedo, ki mi reče, da bi bila njena hčerka taka kot jaz, če ne bi živela dol. In se mi samo v enem trenutku se toliko razjezim, ker v bistvu se ne zavedajo, kakšno življenje imajo tujci v Sloveniji in kaj vse smo mi morali narediti jaz, da sem na tem mestu, kjer sem danes, v Sloveniji. Ker oni imajo dol tudi veliko priložnosti in možnosti, torej če bi neki zares hoteli, bi naredili. Ampak seveda potem se ne gre kregati še z vsemi ostalimi. In kar je bilo to leto zanimivo, je v bistvu to, kar oni še ne vedo, da v bistvu pišem drugo knjigo o njih. Hvala. Se ne motim, popravi Selma, da so v Črni gori ustanovili feministične festivali in se mu je reklo prvo pa žensko. Ne? Pardon. No, nekje, ker so moški pomembni, bil prvi feministični festival, prvo pa muško. Zelo me veseli, da bo končno nekdo iz Novega mesta pripovedoval na naših pripovedovalskih večerih. Klaudija Kotar, kot veste, dela na JSKD, kulturnica prave sorte v Novem mestu, poleg svojega dela, recimo je tudi del projekta Pozabljene polovice in vsaka kava z njo se meni zdi mali film, kratki film, kratka zgodba, tako da končno bo te zgodbe delila z nami. Draga Klaudija Kotar, odr je tvoj. Jaz sem zelo težko naredila srednjo šolo. Naredila sem jo pa zato, ker sem imela skozi plonkce po desni in po levi nogi. Na rokah, vse posod. Vsaj tisti, ki me poznate, veste, da sem v bistvu bolj pišem poezijo. Pišem pa tudi kratke zgodbe oziroma novomeške prigodnice. Draga Jedr, ti si se zgubila v Pekingu, jaz sem se prejšnji teden v Malem Slatniku, v lokalu Amigo. Po Selmi je težko biti pameten, tako da jaz ne bom. In imam plonkce, ker je ta zgodba iz ene širše zgodbe o treh sestrah. Navdahnila me pa lutkovna predstava o treh pujskih. In zdaj namoram, eno sem mogla umakniti in jedr, to je čist zate sveža neka literarna aneurizma, ki potrebuje še obsežnejši, bi rekel človek, operativni poseg. No. Sem pa v prozi res čist nevešča, kar pa res iskreno priznam, strahovito ljubim literaturo. Jaz brez knjig ne bi preživela, tako da. Nikoli se ne naveličam sedeti dolge ure v svojem tulsta na slonjaču in razmišljati skoraj da vsem. O drobnih službenih uspehih, ki ne bodo prinesli napredka, slikah, ki jih prodajo kot umetnine, pa to niso, nepodojenih direktorjih, ženskah, ki so svojo mladost predale v naročje brezplodnih pogovorov in postelje delijo z moškimi, ki jim ne bodo uresničili želene prihodnosti. In ženskah, ki se oblačijo v sakojih
in pustijo rasti drobne, drobne prčice nad ustnicami, ki jih že dolgo ni poljubljal nihče. Zakaj je Kant kategoriziral entuzijazem kot pohabo človeškega uma? Zakaj kriterij alternirajoče se vrste ne velja še za človeško vrsto, gospod Leibniz? Je bolj smiselno danes namesto izreka mislim, torej sem, uporabiti tudi, če se motim, obstajam. Vmes nehote opazim polomljeni držali na kredenci tik ob počivalniku. Pa spet banalne slike z včerajšnje popodanske kave v mestu, ko je prvička krčila prste na nogah, da bi premaknila kamenček, ki se je zataknil v sandal. In kako je Tanja, ki je takisto sedela za mizo, skrivala slabo nalakirane nohte na nogah. V tej moji tulsti je vse. Od ničeja do niča. Oprosti, to je čist preveč denarja, mi gre skozi misel učitek, ki ga je Tanja včeraj izrekla prvički, ko je ta končno priznala, koliko je zaplačala za mojstra, ki je popolnoma na novo odprl vse čakre in je zdaj v celoti dovzetna za vse izzive sodobnega časa. V bran sama sebi pravi še 50% popusta mi je dal. Pod desno ritnico mi zavibrira telefon, ne vem, kdaj se je zagozdil tako globoko v trebuh moje. Tulste. Verjetno se je tam prebavljal od začetka vikenda. Ko primem telefon, se na ekranu kar takole med klicem v levem kotu mobilnika izriše popolnoma nova, sveža internetna ponudba. Z vsem, kar ozaveščaš, postaješ bolj svoboden. Kar daš, to dobiš in to takoj in ne v drugem življenju. Samo za 350 ponudba velja danes. Izkoristi zdaj. Se pravi, jutri se moja sreča preseli v drug kraj. Morda mi sreče spletni logaritem ne bo ponudil spet tako kmalo, spoh pa ne za 50% popusta, halo. Če bi torej telefon izvlekla iz moje tulste naslanjača, bi bila lahko srečna že v soboto. Pizda. Halo. Brez da bi me pustila do besede, mi prvička začne takoj najedati, zakaj že zjutraj nisem odgovorila na telefon. A greva, medve? Kam? Jah, mojstro, kakšnom? Je ta, kad te bo saniral. Spucat te mora, a ti ni jasno? Kako to misliš spucat? Stara na centrifugo te bo dal in te bo spucal v nula. Zrihtala sem ti 50% popusta. A me poslušaš? Jutar, pri men doma, ob 6, čiščenje, centrifuga, 50% ofa, samo 150 evrov. Nazadnje sem bila pri prevodniku univerzalne energije, priznam res pred 30 leti, mojster Jem je nakazal, naj se slečem do golega, naj ležem na mizo, name je položil tanko rjuhco, me pobožal po glavi in rekel, naj zaprem oči. Ko je podrsal čez moj obraz, sem zavohala von zmotanih čikov, ampak ne od prejšnjega četrtka, ampak od lanske srede. Zapri oči, ponovi. Ampak men to ne gre na ukaz. Delno priprta pomeni, da lahko še vedno spiznim skozi vrata majhne sobe, če bo treba bežati pred tem norcem, ali pa če mu odnese naval prevelike, predolgo zadrževane telesne energije. Kaj pa jaz vem, kaj se je nabralo vse to v men. Mater, temu modelu res smrdijo prsti. A lahko univerzalna energija terapevta potuje čez tako smrdljive prste? Bom dobila vase vesolno energijo z vonjem po nikotinu? Čaki. Notranja izpolnitev namreč v reklamah prehaja, jebem ti zvonjem po soli, zvonjem po jesenskem dežju, zvonjem po eukaliptusu. Mene pa k spoznanju ne bo popeljalo eterično olje, ampak fucking tekoče alkaloid. Tako so smrdeli samo prsti vzgojiteljice metode, ki me je za voljo ukazanega spanja v vrtcu, ki mu nisem sledila, prijela za lase in za kazen postavila v maro, ki je strahovito smrdela po čikih. Moj starija se raklo odmakne od mize in začne seanso. Skozi priprto oko ga pogledam še od zadaj, opazim, da ima tanko haljo prisežen načnim je vzpodej. Po nekaj minutah sem ga slišala, da sope, zdaj res ne bom zaprla oči, ampak sope vse močne in pomislim, morda se fakt duši. Se dvignem, ga pogledam prestrašeno kot otrok iz omare, ki je tudi sedel 45 minut na kazen pri vzgojiteljici metodi. Vse je v redu. Vse. Jemljam ti energijo negativno, vate pa pronica pozitivna, mezi negativna. Iz mene noč na mezi.
jaz nač načutim. Sprosti se. Fak, jaz se namoram. Na konici leve roke, ki mi je rahlo visela iz te mečkane oske terapevtske mize, sem začutila njegov ud, ki je podrsaval mimo. Kako me je streslo sunkovito, da sem levo roko zabetonirala v mizo pod levo ritnico. Mojster po dolgih dove koliko minutah res močno zastoka in izdavi, da je končal seanso. Ko ga pogledam, se mi je zdaj oči zaripil, skozi tanko haljo sem uvidela vse potne označevalce. Zdi se, da sem kot cesta, po kateri je pravkar vozil neizkušen voznik in se strahovito namatral z energetsko geografijo mojega čudovitega telesa. A je vedno tako mokr, pomislim. V sobi je von po potu, ki se je ujel v sintetiko, na elektreno, kislo vzračje, da me obide slabost, ko se počasi dvignem in v napol temi iščem vrata, samo ven, samo ven, samo ven. A me kurba ujame pred vrati in se ujamem v njegov kisel von pod pazduhami. Vse čakre sem ti odprl. Mater take pretočnosti nisem že dolg dotipal. No, a boš kaj rekla? Se uvedem, da govorim pravzaprav po telefonu, prosti, ne, res ne morem, jutro obveznosti imam, ne morem na to centrifugo, jaz nisem kot ti. Kakšna pa sem jaz? Ma to ezoterika pa to, blokade, čakre, vajbi, mislim, jaz nisem to. Stara, same se morava, a razumeš? Prpet se moraš na live, sama, ti pa si čist disconnected. Ma trnehe, jaz nisem nič, jaz se nič ne rabim connectat. Pizda si ti plehka. Naluknjena perforacija, res od ščitnice in do pičke. Odjebi, siknem in prekinem. Fak, no. Pizda, pogledam v kredenci, pa te fuke naročke treba res zamenjati. A lahko zamenjaš frenda? Tako, iz danes na jutr. A lahko zamenjaš life? Jaz sem vse naredila tako, kot so rekli, pa se ni šlo. Zadnja z nasveti mi ostane samo še prvička, ki mi je rekla, naj popiškam celo stanovanje, vse vogale in označim svoj teritorij. Dala mi je svojo Biblijo, ljubezen in duhovna rast. Ampak tam nič ne piše v mojem življenju. Tam nič ne piše, kako odženeš molčeče glagole. Tam nič ne piše, koliko nad stropi ima osamljena hiša. Tam nič ne piše, kako je dolge ure stati pred zaprtimi vrati. In kako premagati kladivca, ki udarajo vsak dan nov ritem delovnega dne. Jaz že dolg ne morem več črkovati svojega življenja. Na konici mojih ust samo še zrnje črk. Mater, sem jaz srečna. Kako lepo je v Ikeji, vse je tako urejeno, čisto. Oblačila so čudežno izginila in kot kače, ki se levijo, so ostale samo polivinilaste vrečke. Nikjer nobenih gat, nikjer nobenih štumfov, nikjer rjastih ročk in nikjer nobenih pomaščenih pečic. Mater, kaj je to lep dom. Tukaj so knjige brez naslovov, tukaj so knjige brez vsebine, tukaj ni nobenega napora. Evo, pa jih imam, fucking ročke. Pizda spet me kliče, ja, kaj je? Slaba vremenska napoved je, kje si? Je na poti domov. Rdeči alarm je napovedan za celo državo, a ti nič ne poslušaš. Ja, ne, jaz sem to slutila že prej, retrogradni planeti pa to. Zdaj mi je vse jasno, prekinem. Ne motim moje sreče, jaz imam ročke. Zdaj sem še vprašanje, ali privijačim pohištvene gumbe, ali ročke. Oboje imam, v črni in v zlati barvi. Borkam ali sorbejn? Sorbejn ali borkam? Hvala. Celostna umetnina, ne, Klavdija Kotar. Ko rečemo dobro staro novinarstvo, ko rečemo raziskovalno novinarstvo, ko rečemo argumenti, ko rečemo resnica, kdo vam pade na pamet? Kdo dela najboljše intervjuje na televiziji?
Oseba, za katero vemo, da ve skoraj več kot tisti, ki ga sprašuje, ampak se ne meče ven. Predvsem ob vseh svojih veščinah, ob vseh funkcijah, ki je opravila na javni ravni televiziji, bo danes nekaj počela prvič. Do sedaj je pripovedovala svojim otrokom, prvič bo zdaj publiki. Ksenija Horvat. Dobar večer. Ja, malo zamerim jeder, ne, da me je spravila v tako res mislim, neprijetno situacijo. Že ko sem prišla v Novo mesto sem slišala Veliborja Čoliča, mislim, s tem njegovim pripovedovalskim smislom, mislim, sem postala čist živčna in potem vse moje predhodnice so me naredile še bolj depresivno. Predvsem pa bi Jedrt rada vprašala, mislim, kako te je tvoj certifikat pripeljal do Pekinga, mene, moj samo do Murske Sobote, mislim. Vesela sem, da imajo današnji literati tako smisel za investicije in glej. Seveda sem bila danes v zelo hudi zagati, ko me je Jedrt zjutraj poklicala, jaz se veš, danes je Novo mesto in takrat sem prvič se popolnoma živcirala, ker imam službeno neko obveznost in se že skotila, hotela mal izvit, ne? Pa mogoče danes, pa le jeder, pa se jaz itak nisem za to. Jaz nisem za to, jaz nisem pripovedovalka. Ne? Mi televizijski novinari, kot vi sami dobro veste, ne? Mi ponovadi začnemo s prispevki za, ne vem, najprej prva poročila, potem počasi prilezeš do dnevnika, omejeni smo na tisto minuto 30, minuta 30, to pomeni, napišeš tistih 5 minut, potem brišeš vse pridevnike, potem brišeš vse drugo, kar je noda, da spraviš na tisto minuto 30 in to je katastrofalno. In potem, ko prideš do tega, da delaš intervju, naprimer, ne, seveda se pripravljaš, delaš tiste intervjuje, ampak večino časa preživiš v tem, da mečeš ven vprašanja tako v izglavi, ki si jih pripravil, pa krajšaš vprašanje, zakaj, zaradi tega so jasna, razumljiva in da daš gostov seveda čim več priložnosti, da se ne zapletaš in ne tratiš časa. In zdaj naj jaz pripovedujem. Ne. Tista naslova, ki mi jih je Jedrt dala, sta mi bila pred 6 meseci, ko si me klicala zelo všeč, ne, ampak ko sem bolj danes razmišljala, kaj bi z njimi počela, mi je ratalo še bolj vroče. No, ampak pred kratkim sem pa nekaj gledala svoj arhiv, ker sem iskala neke podatke in noter se mi je tako posvetil datum, ne, 29. august 2003. Ne. Zdaj, Jedrt je govorila o 25 letih, jaz lahko 120 letno distanco. Povem eno zgodbo, ki se mi v bistvu zdi zanimiva, nima nobenega posebnega pomena, ampak recimo v življenju televizijskega novinarja, ne, ker recimo mislila sem, da te zgodbe nekaj tako osebnega morajo imeti, ne, tako kot so dokazali lepo vsi današnji pripovedovalci. Ne. Zdaj, pred 20 leti, 29.8. sem bila jaz tako že nekaj dni v Jeruzalemu oziroma na tedaj so bila to avtonomna palestinska ozemlja, danes je to samo še zasedena palestinska ozemlja, seveda. In sem pripravljala eno oddajo Mednarodno obzorja, mislim, to si res srečen, ko to lahko delaš, takih priložnosti na televiziji Slovenija ni veliko. In imela sem jih kar nekaj, po celem Bližnjem vzhodu, sem naredila kar nekaj takih oddaj. In takrat je bilo ravno tisto obdobje druge intifade, pa že tudi intifada je potem izzvenela v, mislim, v tisti rušilni moči, ne vem, izraelskih tankov, samomorilskih napadov, v obračunavanjih, ki so bila v bistvu še bistveno hujša, kot so bila v tistem času pred začetkom v Oslu podpisanega mirovnega procesa. To so bili res tisti naporni časi, ne bom rekla, so bili zelo nevarni časi. Ne? V bistvu tam niso bili zelo nevarni, bilo pa je v zraku eno tako občutenje, mislim, razpada, ne? Tisto prav, ko vohaš, kako razpada nekaj, kar se je tam 5, 6, 7 let vendarle nekaj resno zastavljalo, mir so delali, ne, jaz ne vem, kako so se takrat tega tako pametno in v bistvu hipo lotili, tam so kar ustanove so rasle, šole so rasle, Palestinci so dobili svojo Birzeit univerzo, izraelska levica je bila še kar aktivna, no in vse te lepe stvari, ki so se tam dogajale in ki naj bi nekoč pripeljale do neodvisne palestinske države, so se tako krhale in razpadale pred našimi očmi.
In zdaj jaz sem delala tisto oddajo, vse je bilo super, veliko sogovornikov sem dobila, to je pač zdaj merilo televizijskega novinarja za uspešno pot, veliko sogovornikov, dobrih izjav, že mešaš v glavi, kako boš to zdaj povezoval in pač v neko smiselno celoto. In potem v hotelu American Colony v vzhodnem Jeruzalemu, kjer smo novinari v tistem času pač vedno hodili. Tam si srečal, ne vem, mednarodne diplomate, srečal si, ne vem, izraelske politike, srečal si palestinske pisatelje. Torej, če si hotel koga srečati ali pa se s kom dobiti, si dobil v American Colony in večina tujih novinarjev je tudi tam stanovala, ne pa seveda novinarka televizije Slovenije, ker so bile sobe predrage. Ne. Sem pa stanovala v nekoliko dlje stran, tudi v nekem palestinskem hotelu. No in tam, že večkrat sem v prejšnjih letih intervjuvala katoliškega duhovnika, ki sem zdaj pozabila ime, ampak skratka rekel mi je, da danes večer pa pelje k Jasarju Arafatu skupino mednarodnih novinarjev in kaj pa delaš, ne? Sem rekla, ja, grem. Sej nisem si zdaj obetala, ne vem kaj. Jasar Arafat je televizijskih intervjujev že dolgo ni dajal, zaradi tega, ker je bil kot prvo slab govornik, tudi novinari ga v bistvu niso hoteli intervjujati, ker je prepogosto ponavljal pač te neke slogane, pa palestinski boj, pa država, pa vedno isto, pa ni bil konsistenten, zapletal se jaz. Nisi imel v bistvu kaj dost početi s tistimi njegovimi televizijskimi izjavami. No, ampak skratka, mi se tam napokamo v avto, nekaj ljudi sem poznala in gremo v Ramalo. To je bil ravno tisti čas, ko so, ne vem, bila sem še doma v Sloveniji, ko sem gledala, kako so izraelski tanki, pa bageri, pa vse, so to njegovo rezidenco Mukata, so jo tako v bistvu že skoraj celo podrli, porušili, kar tako naganila se je v bistvu krilo za krilom so padali. Pustili so v bistvu samo tisto krilo, kjer je bil noter Jasar Arafat in tisto njegovo spremstvo. In torej, gremo tja, Ramala, Jeruzalem, vse lepo, prek nadzornih točk pridemo normalno, brez maltretiranja strani izraelske vojske, vse v redu. Se tam istovorno iz tistega avta in čakamo, nas peljajo notri, zelo hitro, vse, tam sedi Jasar Arafat, v eni taki sobi, kot je ta tukaj. In že tam sedi z nekimi, ne vem, sedmimi, osmimi ljudi in nekaj debatira, nas komaj opazi, ko stopimo notri. In zdaj, Jasar Arafat je bil eden tistih starih voditeljev, on je bil visokotehnološki človek. Njega je impresiralo to, da je, ne vem, da so satelitske povezave, pa prvi računalniki, to je palestinska uprava že vse imela. Ne? Ampak hkrati je bil en od tistih voditeljev, ki je še vedno, ne vem, posredoval v družinskih sporih, bil je posrednik v teh raznih, ne vem, ne samo političnih, čistih družbenih stvareh v tem globljem tkivu palestinske družbe. Ne. Zdaj, to Jasar Arafat 29. augusta 2004 je bil že človek, ki so mu potonile vse ladje. Jasno je bilo, da palestinske države ne bo, vsaj še zelo dolgo ne. Jasno je bilo, da obtožbe na njegov račun o slabem vodenju te palestinske uprave, o korupciji, o vseh teh stvarih, da tega je bilo vsega preveč, zgubljal je podporo predvsem mladih, propulzivnih kadrov, ki so si želeli drugače. Skratka, zdaj sem že malo pretiravam s tem. No in potem, ko vendarle nas ta naš znanec, ta katoliški duhovnik nas predstavi in Jasar Arafat je vedno gojil tako zelo dobre stike z katoliško skupnostjo v Jeruzalemu, Betlehemu, okolici, v Ramali tudi, ker je želel svetu vedno sporočati, ne, da seveda mi smo muslimani, ampak mi živimo tukaj, vedno smo živeli, s katoliki smo vedno živeli tu v miru, brez, in dejansko je to tudi res na lastne oči. Ne? In potem slišim, ne, tam nekaj govori, ja, pa televizija Slovenija, pa pol že nekaj Jugoslavije, pa to, ok, dobro. In pol mu še pove ta duhovnik, da jaz bi to rada tudi malo snemala, ne, vsaj malo, če lahko posnamem. Pol vem, da je, videla sem, kako je odgovoril, takrat jaz rekel, švej, ne, tako, ja, hitro, dobro, na kratko, ne pretiravajte. No, sem si mislila, dobro, slike nekaj bo, imela bom originalen material za svojo oddajo, kaj drugega si nisem obetala. A zdaj še predolgo govorim, še ma. No, ker zdaj sem šele na pol zgodbe, ampak bom probala skrajšati. In potem ta v bistvu, dopisnik z najdaljšim stažem, to je bil Il Manifesto, Michele, poznal je, mislim, problem res od, ne vem, od 3000 leti nazaj in naprej.
In je on postavil potem prvo vprašanje in začne se ta pogovor novinarjev z Jaserem Arafatom. In to je bilo v bistvu eno tako pomanjkovanje. Ne? Zanimive stvari, ki jih je govoril v angleščini, smo se pogovarjali, ko v angleščini je bila, Bog pomagaj, ampak vseeno. Zdaj za televizijske, če si predstavljate to pomanjkovanje, to ni nekaj zdaj pa neka tehna izjava, veste kako je po televiziji, ena izjava, ne, ti soundbite, temu rečemo, ne, to je 10 sekund, 5 besed, ne, absolutno neprimerno, za karkoli, kar bi jaz lahko uporabila. Moji kolegi časopisni novinari, ja, razbiraš podtone, poslušaš odgovor, ga uporabiš, na televiziji je vse to težko. Potem jaz razmišljam, dobro, zdaj sem že tukaj, sliko imam, tudi nekaj teh tonskih, ajde, tok, da pokažemo, da je naše, naš material, to nam novinarjem nekaj pomeni, naš material, ne, kdor tega ne ve, pač mogoče to malo teže razume, nam je to pomembno. In potem razmišljam, kaj bi jaz zdaj z tega naredila, da bi jaz tudi nekaj dobila uporabnega, ne. In potem, tako, jaz sem že nekaj časa tiho in vsi zdaj gledajo obzirno, a boš ti tudi že zdaj kaj, če si že prišla z Jeruzalema prek vseh nadzornih točk, kdo sem. In potem jaz tako gledam Jasera, gledam ga, kako je, vidim, ne vem, Jaser Arafat, se veste, vedno tista tradicionalna zelena uniforma, tisti škorni kefija, ki je bila tako zavita, da se mu je tukaj tako v zemljevid Palestine, neke bodoče Palestine, tako spustila. Vidim tiste natlačene žepe v jakni, v hlačah, povsoto, vse nekaj in mu rečem, predsednik Arafat, ne, a nam lahko poveste, kaj imate v vaših žepih, ne? No, hvala lepa za ta smeh, ker približno podoben se je zgodil tudi pred 20 leti, ne? Ta meni so me gledali, to, tako si zdaj izkoristila svoje vprašanje, zanimivo, dobro. In, ampak kaj se zgodi, ne? Jaz rada pa to sliši, ne, kaj mislim, žepi. In ne bom zdaj ostala, ne? Ampak skratka, tip ostane, ta mali možiček ostane, bil je v resnici majhen, ampak tista kefija uniforma ga je tako, ga je vizualno malo podaljšal, zato on ni nosil oblek tako, kot vsi njegovi sodelavci, ki so bili v nekih gvantih, par mani, pa ne vem kaj, on je bil vojak od začetka do konca. On ustane in začne na tako mizico, ki je to vse zlagati van. Iz tega žepa nalaga, iz tega žepa se obrne, nam skoraj pokaže ta zadnjo, iz zadnjega žepa vam vleče stvari, izjakne vse, kupček na mizi. In zdaj, mislim, jaz sem v bistvu tako osupla, da je to se tako začelo dogajati, da v bistvu se ne spomnim vsega, kar je bilo tam, spomnim se, da je bilo ogromno teh črnih beležnic, takih, ne vem, če so bile, ne vem, to ni bil Moleskin, neki druzga je bilo, neki male, in ogromno barvnih svinčnikov, ampak to sem že vedela, te barvne svinčnike, da je že prej on si je pisal te ukaze, pa razne opombe z različnimi barvami, mislim, ja, a ne tako kot punčka, tako kot moja hči v 5. razredu osnovne šole, tako pobarvano, in pol, ne vem, tisti, te molilne kroglice, te, ki jih muslimani uporabljajo pri molitvi, pa seveda revolver, to je nekje v sredi, tisto smo malo sapo zajeli, ko je to naredil. In pa se je še kar nadaljevalo slike, kuverte, skratka. To je zložil na mizo, no in potem je to vse pustil na mizi in potem se je tako usedil in je rekel, tako se je mečkan se je nagnil naprej, pa je rekel, pa kaj ste me to vprašali? In potem jaz njemu, ja, da sem brala donže, ki je bil v Bejrutu, pa v Libanonu, da je to v žepih, pa vse to, ne, pa to je še ta gvrilska, pa če vse moraš nositi sabo, ne, kako je že tisto, kdo, ki je latinist, bi to zdaj znal v kratkem povedati. In jaz to njemu razložim in on me tako radovedno gleda, še vedno ima iskrico v očeh in se mu da, ne, in rekel je, pa imate še kakšno drugo vprašanje. In pol sem jaz začela mu postavljati vprašanja in to je kar šlo. Kolegi novinari so bili obzirni, ker vedeli, oni so imeli prve pol ure in so tam spraševali in pa so vedeli, televizijski novinar rabi svoje in jaz sem mu tam spraševala, on je lepo, zbrano, zainteresirano odgovarjal in sem v bistvu dobila čist ok polurni intervju. Ne, da bi ga pričakovala, ne, da bi si ga posebej želela, ampak v bistvu je tako po nekem spletu naključja, ker je v bistvu, mislim, kako bi rekla, dobila sem njegovo pozornost, ne, z nekim totalno banalnim, brezveznim vprašanjem, ki v bistvu je imelo nek smisel, ne, torej on je mogel vedeti, da jaz pač ga gledam, pa da sem kdaj kaj brala in tako naprej, ne. In v bistvu to, ne, je vzbudilo to njegovo pozornost, da se mu je potem dalo odgovarjati na vse te stvari. No.
Ja, še to moram tudi povedati, ne, da potem, ko smo šli ven, je ta katoliški duhovnik pa nekak dal tako znamenje, da zdaj pa ne, bomo šli počasi, čaj pijemo, vse najboljši prijatelji že. In potem tudi midva z Darko tam ustaneva s nemalcem mojim in Jasar Arafat pride za nama, da naj jo bo pospremil do lifta. In pridemo do lifta in jaz dam Jasarju roko in si mislim, mater, lahko do fotka. Noben ne fotka, ker jaz dam njemu roko, on jo lepo tako malo obrne in mi poljubi roko. Se je svašta. No, skratka. Zdaj, če si televizijski novinar, če poročaš z Bližnjega vzhoda, potem ti je srečanje z Jasarom Arafatom in intervju z Jasarom Arafatom, ne glede na to, da je bilo to že eno zelo slabo obdobje njegovega življenja, neki poseben, zanimiv dogodek, meni je takrat vsekakor bil, vsekakor. In mislim, tudi za televizijo Slovenija, ko sem to potem povedala urednici, zjutraj vse navdušene, ja, lej, ne sem domov, imam to, fino, in ta intervju smo potem še drgnili, ne vem, po mojem, no, res. Polk je že umrl, pa smo spet tisti intervju in vse to, ne. Ampak v bistvu zdaj, mislim, kaj je treba tudi poantirati, ne, zdaj, zdaj. Moja poanta zdaj tega, ne, zdaj bi bila pa v bistvu ta, ne, da včasih smo novinari televizije Slovenija, ne, imeli možnost, da smo kam šli, da smo kaj potovali, da smo kaj resno pokrivali. Imeli smo ne samo dopisniško mrežo, imeli smo ljudi, ki si jih poslal na teren, ki so nekaj poznali, ki so spremljali, ki so bili specializirani, ki so vedeli, zakaj grejo na teren, kaj lahko tam dobijo, imeli so želje, so se uresničili ali ne, ne. Mislim, da je bil takrat svet tudi zaradi tega manjši. Ne? Svet je bil manjši, ker smo poznali, ne vem, ker smo poznali, kako živijo ljudje v Gazi, kako živijo v Amanu, kako živijo v kakem drugem delu sveta. In mislim, da je velika škoda, zdaj ne govorimo samo o problematiki televizije Slovenije, ampak govorim širše. Ne? Ta naš svet je zdaj postal zelo prekleto omejen na eno našo malo državo, na ene naše male probleme, do Ukrajine še sežemo, takrat, ko se ravno začne vojna, potem pa nam vsi ti strašno zanimivi deli sveta in tako naprej počasi izginjajo izpred oči. In jaz si želim, da bi tisti svet še vedno bil. Ne. Hvala lepa, ker ste me poslušali.